Maranata. Kaj to pomeni? Gospod pride. 41. točka, govorimo o Jezusovih zapovedih, prav, bodi pripravljen na njegovo vrnitev. Matej 24 govori dosto o znamenjih njegovega prihoda. Poglejmo si v 42. vrstici. Čujte torej, ker ne veste, katerega dne pride Gospod vaš. Verite pa to, ko bi hišni gospodar vedel, ob kateri straži pride tat, bi čul in ne bi dal podkopati hiše svoje. Zato bodite tudi vi pripravljeni, kajti sin človeka pride ob buri, ko se vam ne zdi. Se pravi, nauk je to, noben ne ve dneva. Čim ti nekdo določi datum, in včasih to rata popularen, ljudje določuje datum, kdaj bo Jezus prišel, in do zdaj so se vedno zmotili in tudi v prihodnosti se bojo verjetno vedno zmotili, ker nihče ne ve za dan. Lahko razpoznavaš znake, gledaš, kaj se dogaja in si rečeš, ja, si gleda, da bo prišel kmalo. Čeprav tudi to si se lahko zmotil, ker nihče ne ve, enostavno tako je. Ampak lahko si pa pripravljen, in to je pravo življenje, da si pripravljen vsako sekundo, če on pride nazaj. Planiraš pa življenje in ustvarjaš stvari, kakor da ga še 300 let ne bo. Zakaj? Da skrbiš za generacijo, ki prihaja za tabo. Ampak modrost je to, da si vedno pripravljen. Zakaj? Da ohraniš svojo pozornost na dejstvu, da se bo ostali Jezus vrnil in bo tvoje skrbništvo vpliva in blagoslova ocenjeno, da določi tvojo nagrado. Se pravi, Jezus prihaja nazaj in ti boš nagrajen za vsako stvar, ki si investiril v njegovo kraljestvo. Vsaki, če jaz si rekel že, ker si dal kozarc hladne vode nekomu, zato ki njegov učenec, boš prejel nagrado. In rekel je, blagor vam, kadar vam ljudje ne morejo plačati za vaše delo, ker vaše plačilo boste dobili ob prvem vstajenju. Hvala ti, Gospod. Hvala ti, Gospod, da si nas poklical v svoje kraljestvo in da sploh verjamemo vate. In še več, da vemo, da se vračaš nazaj. Zato ni treba, da nas ta dan zadane katat po noči, ampak smo lahko budni. Smo budni v molitvi, v besedi, v odnosu s tabo. In živimo vsak dan, kakor je do na zadnji dan. Hvala ti. Bote blagoslovljeni, Jezus prihaja nazaj.